Na razpis za delovno mesto strokovnega direktorja UKC Maribor se je prijavil samo en kandidat, ki je izpolnjeval vse razpisane pogoje. Tako je danes svet Univerzitetnega kliničnega centra UKC Maribor opravil razgovor s kandidatom za novega strokovnega direktorja zavoda. Dosedanji strokovni direktorici Darji Arko aprila namreč poteče mandat, novemu strokovnemu direktorju pa bo mandat začel teči 21. aprila. Zanimivo je, da je samo en kandidat, ki se je prijavil na delovno mesto strokovnega direktorja, izpolnjeval vse razpisane pogoje. Prijava je morala vsebovati osebne podatke kandidata, življenjepis z opisom dosedanje poklicne poti, diplomo medicinske fakultete, naziv visokošolskega učitelja medicinske fakultete in najmanj 5 let izkušenj s strokovnim vodenjem. K prijavi so morali priložiti potrdilo o nekaznovanosti ter program dela in strokovnega razvoja kliničnega centra. Za zaprtimi vrati je potekala predstavitev in kasneje tudi potrditev novega strokovnega direktorja UKC Maribor. Potrjen je predstojnik oddelka za ortopedijo, izredni profesor dr. Matjaž Vogrin. Vogrin, ki opravlja tudi druge funkcije, si bo kot prvo nalogo zadal kadrovsko stabilizacijo kliničnega centra. Nalog, ki jih je treba napraviti v tem mandatu, je precej. Na prvem mestu bi izpostavil, da je potrebno klinični center kadrovsko stabilizirati. V tem trenutku je največja nevarnost, da bo prišlo do resnih motenj v delovanju kliničnega centra ta, da je veliko število zdravnikov v zadnjih nekaj letih odšlo. Po mojem podatku jih je v zadnjih 3 letih zapustilo klinični center 43. Novi odhodi se napovedujejo in moja prva naloga je stabilizirati kadrovsko situacijo na področju odhodov specialistov. In šele to je prvi pogoj, da lahko začnemo normalno delovati, da bomo lahko za paciente poskrbeli na najvišjem možnem nivoju, ki je primeren terciarni ustanovi, da bomo lahko opravljali znanstveno raziskovalno in pedagoško delo, tu nas čaka tudi veliki izzivi. K prijavi ga je povabil direktor Vojko Flis. Prej sem vabilo, da kandidiram v tem postopku s strani direktorja, pa tudi sicer, številni kolegi so me k temu spodbujali. Seveda je to kislo jabolko, ni se lahko odločiti za takšno funkcijo. Seveda bo moje klinično delo nekoliko trpelo, ne bom pa se mu odpovedal. Še naprej bom kirurg, ortoped, še vedno bom kirurško zdravil svoje paciente, seveda v manjšem obsegu kot do zdaj pa vendarle. Na vprašanje, v kakšnem stanju mu dr. Arkova zapušča mesto, pa je odgovoril. Poln izziv. Postavlja se vprašanje, kdo bi želel biti odgovoren za trenutno stanje in sistemski problem v UKC Maribor. Na eni strani člani sveta zavoda zahtevajo, da se zmanjšajo stroški, bolniki pa seveda zahtevajo boljšo storitev in krajše čakalne vrste. Na koncu pa so krivci, na katere se kaže s prstom zdravniki.